V preteklosti je bilo področje izboljšav vodovodnih sistemov v občini Brežice precej zanemarjeno. Občina Brežice, moram reči, da se že kar precej časa ukvarja z izboljšanjem pitne vode. Tu precej vlagamo, dejstvo je, da v preteklosti praktično je bilo tu izjemno podhranjeno to področje, kajti enostavno amortizacija v preteklih desetletjih za nazaj se je več ali manj porabljala za subvencioniranje cene, zelo malo pa je bilo posodobitev obstoječih vodovodov. Sledile so predvsem hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov večjih premerov cevi. Cevi okoli 350 od Brežic pa ta spodnji del do Kapel. Sedaj pa bosta občini Brežice in Bistrica ob Sotli za prek 8 milijonov evrov vreden projekt v okviru dogovora za razvoj razvojne regije Posavje od kohezijskega sklada prejeli dobre 4 milijone. Gre za 17 km vodovodnega sistema v občini Brežice in pa 18 km v Bistrici ob Sotli. Naj povem seveda, da pri nam v Brežica so to kar veliki primeri, okoli 250 cevi, kar pomeni seveda, da je tudi finančno to veliki zalogaj. S tem projektom bodo v Brežicah največ pridobile severne krajevne skupnosti. Jaz verjamem, da tudi skupaj z občino Brežice, z Bistrico, bomo precej naredili za posodobitev vodnega sistema, predvsem tem zgornjim delom, kot so Žepolevec, Bizeljsko, Pišece. Že v preteklosti so poskrbeli za kar nekaj novih vrtin. Mi smo že v preteklosti naredili nove vrtine v Glogarjem brodu, novo vrtino imamo v Močniku in pa seveda tudi v Pišecah. In sedaj bo se tudi ta črpališče, ki je bilo do sedaj direkt v duplo, se bo prerodil na vrtino in to bo tudi izboljšanje kvalitetne pitne vode za ta cel območje. V okviru naložbe bodo med drugim povezali vodovodna sistema Bistrica ob Sotli in Bizeljsko ter zgradili tudi nov odsek, tako da bodo na javni vodovodni sistem lahko priključili tudi tista gospodinjstva, ki te možnosti do sedaj niso imela.